Gasilci so prihajali z vseh strani, tulile so sirene, krajani Zaloga in Log pa so nemočno opazovali dogajanje. Hišo Špendalovih, ki so prvi sosedje podjetja, je požar takoj začel ogrožati. Ko sem bil noter v kleti, je prišel dim noter v hišo, skočil sem ven, seveda sem mislil spet, ne, ker je to že četrti požar v roku 4 let, poklical 112, ne, pol pa, ki je začela sapa pihati, seveda. Avtomobil umikati, pamo ven iz hiše, ne, sem pač reševati, kar je tisto novega. Gasilci so opisovali razmere kot... Kar težke. Bomo celo noč tle. Če te tukaj strah, seveda, ne, je malo prisotnega zaradi teh emisij, pa tega, kar zdaj izpuščam, ampak ko ti rešuješ neki objekte, ko so noter tudi ljudi, ko jih imaš rad, ko se ti nekaj pomenijo, ne, ni tle nobene probleme. Ne. Prvi požar, ko se je tukaj pojavil, je bil že nek šok, rečemo neko presenečenje, ne, naslednji so potem bili pa tako rečem neko pričakovanje, zaradi tega, ker smo videli že v prvem požaru, da niso, mislim, po prvem požaru, da niso kaj dosti niti naredili na neki varnosti. To je bomba, tako kot je na vrh neki, če ni hujša. Tle se borimo za to, da bi lahko normalno živeli, ampak to so vsi, no, vsi delajo, da se noben še naredi. Čisto vsi. Civilna iniciativa ne more nič, tako da ne vemo, kaj bo sploh potle. Ali bomo vas izselili, ali pa ne vem, kaj bomo. V tem ne mislimo živeti več. Ne. Z razmerami na terenu se je že sinoči seznanila tudi okoljska ministrica Irena Majcen, ki je za našo televizijo potrdila, da so inšpekcijske službe obrat v Zalogu obiskale 20. junija. Ugotovile so določene nepravilnosti pri skladiščenju skladiščnih prostorov. Lastnika opozorila na to, izdana je bila v tem mesecu tudi odločba, tako da ni bilo vse tako, kot bi moralo biti. Ta mesec pa je bila izdana tudi odločba, da je treba te nepravilnosti odpraviti. Primer je vnovič opomnil, da je treba v vseh tovrstnih obratih več pozornosti nameniti proti požarni varnosti, saj letos gostota takšnih požarov neverjetno velika. Sama raziskava požara bo pokazala, zakaj je do tega požara prišlo, ali je mora biti kakšna nenavadna okoliščina, ki je povzročila ta požar. Jaz bi tukaj samo javno pohvalil gasilce za njihovo nadčloveško pomoč pri zadevanju, pri gašenju požara in samo kapo dol in čestitke njim. No.